Kdo ste v resnici? Aleksander tukaj. To današnje coaching vprašanje je vprašanje identitete. Tega, kdo ste v resnici na različnih nivojih. Ko ljudi vprašate, kdo ste, kdo si, kdo si? Ljudje začnejo odgovarjati in iskati načine, kako se opišejo. Sem oče, mama, partner, mož, žena, sin, hčerka, vnuk, vnukinja. Sem nekdo, ki ima rad naravo. Nekdo, ki ima rad živali. Nekdo, ki ima rad morje, gore. Nekdo, ki se rad smeje, uči, bere knjige. Vendar, ko pomislite na to, kdo ste, bi rad, da odgovorite na to vprašanje ne samo z vidika opisa aktivnosti ali pa hobijev, ki jih imate, kdo ste z vidika vaših odnosov, z vidika službe, z vidika izobrazbe, temveč, kdo ste takrat, ko vzamete stran vse te lastnosti, ko vzamete stran vašo narodnost, spol, ime, priimek, vse, s čimer se lahko opišete, narišete. Kdo ste? Kdo ste takrat? Zares. To filozofsko coaching vprašanje ne vem služi kot priložnost za meditacijo, za poglobitev, za refleksijo. In me zanima, kakšne odgovore boste našli na to vprašanje. Kdo ste? Kdo ste v resnici? Hvala za vaše odgovore. Hvala, ker ste delili, komentirali, všečkali tudi to, koček vprašanje in mi pomagali še komu pomagati. Delite, všečkajte, komentirajte.